Še vedno smo vsak petek zmenjeni, da vi izberete moj film oziroma vaš film. In kaj vam ponujemo na izbiro ta teden? Komedijo Hec na ljubezen z Jeanom Wilderjem in Christine Lahti o paru, ki si zaman želi otroka. Še eno komedijo, saj si samo domišljam, o dekletu, ki je izmišljena pesem znanega glasbenika spremenila življenje. In akcijski film Jack Reed 2 z Brianom Dennehyjem v glavni vlogi. V petek ob 20. boste zopet vi izbirali film, samo na kanalu.